ker je špekulativno visok donos. Tako da, če zraste Bitcoin za enkrat, dvakrat, je to za me nijo nobenega smisla. Ne? A so kriptovalute na tegancija? 99% kriptovalut je na tegancija, seveda. Tisti, ki jih najbolj moti, da so drugi bogati, so najbolj požrešni na denar. Mene ne moti, da so drugi bogati. To nima čisto z mojim življenjem. Dobrodošli v mojem novem intervjuju. Kakor sem vam obljubil, bom imel same zanimive goste in danes imam tudi enega tacga, to je Martin Korošec. Tema današnjega tega intervjuja bojo kriptovalute. Pač aktualna zadeva danes. Zdaj, zakaj sem se podločil z Martinom narediti intervju, je pa to zato, ker sem pri njemu bil na seminarju o kriptovalutah. Jaz sem sicer pričakoval, da bo to neko nakladanje, hvaljenje, pač vse sem najboljši, sem mislil, da ne bo kakšne realnosti, si pa zelo, zelo realno vse povedal, kako je. Bom rekel, mogoče si celo koga prestrašil, ne, da je manj uložil, kakor sicer bi, ampak boš, no, si pač to zato naredil, da pač si hotel pač dober ljudem, ne. Tako da to je Martin Korošec, s kriptovalutom se koliko časa že ukvarjaš? Delavnico vodim že od 2017. S kriptovalutami sem se pa začel ukvarjati kot idejo, konceptom, pa kasneje s prvimi nakupi že 2012-2013. Ojo, potem imaš ti kje tiste bitcoine po 50 evrov še, kaj si jih kupil? Ja, tiste smo prodali. A tiste ste prehmalo. Ja, seveda. No, dejva se na začetku, bi rekel, te teme dotaknt, bi rekel, kriptovalute za začetnike. Se pravi, kako lahko nekdo začne? To najbolj ljudi zanima. Jaz, ko sem bil na tem tvojem seminarju, sem videl, da to ni čisto tako enostavno, kakor zgleda. Tako da je kar izziv. Ampak še preden obvladaš te tehnične stvari, pa vse to, da znaš to kriptovaluto kupiti, se po moje moraš tudi malo pripraviti na to, bi rekel, psihično, ne? Zdaj, da ne greš kar zaletavo na banko pokrediti, pa vse nekam uložiti, ne? Kaj bi tle na začetku svetoval? Torej, lep pozdrav vsem, sem Martin Korošec. In kriptovalute so me zanimale zaradi tehnologije blockchain, ker to je poanta. Niso se kriptovalute same pojavile, pojavila se je blockchain tehnologija. In lastnost blockchain tehnologije je, da se je ne da ponarejati. Ne da se ponarejati in v svetu, kjer ne moremo ničemur več verjeti, a lahko verjamemo medijem, a lahko verjamemo oblastem, vidimo, da zelo težko, da preko slej pridemo do nečesa, vidimo, da ni bilo po resnici povedano. Tako da, blockchain tehnologija se je pojavila v zadnji finančni krizi 2008, 2009 je pol bil izdan prvi blockchain, ki ga danes poznamo pod imenom Bitcoin in namen je bil odstraniti posrednike. To je bila glavna ideja, ki jo je predstavil nekdo pod psevdonimom Satoshi Nakamoto. To je zagotovo vzdevek. Še danes ne vemo, kdo ta oseba zares je, če ravno par ljudi trdi, da je Satoshi Nakamoto, ampak žal niso šli skozi teste kriptografskih stresnih testov za njihove trditve. Skratka, banke, nasplošno finančna industrija ustvarja denar iz nič, za katerega moramo mi dejansko delati, potem pa ga še manipulirajo na različne načine. In posledično, namesto da bi delali, varčevali in imeli vedno več, imamo vedno manj. To se imenuje inflacija in vsake toliko časa pride do velike krize, ker večina ljudi izgubi vse. In to je bila osnovna ideja blockchaina, narediti konec temu, da lahko imamo denar, za katerega se zanesemo, da ga nihče ne more ponarejati. Torej, digitalni kriptodenar. In zato je število bitcoinov omejeno na 21 milijonov, potrebno jih je rudariti na računalnikih, to je pač
proces, ki se dogaja skozi različne programe in težavnost je vedno hujša, zato pa to povzroča določene stroške in zato Bitcoin pridobiva na ceni. Ker gledajte, danes je potrebno, da se izudari en sam Bitcoin, samo elektrike okrog za 6000 evrov porabiti. To pomeni, da ga rudar ne bo dal pod 6000 evrov, ki je še oprema, inžener in vse, to, vse tako naprej. In danes ljudje pozabljajo, da je to, da vsi govorimo danes o kriptovalutah, da lahko gremo do soseda, ki se na to spozna, pa nam pokaže ali pa na neko delavnico in se tega lahko naučimo v enem dnevu. Minilo 10 let, ni to zgodba od danes na jutri. Tako da, ko govorimo o kriptovalutah, se moramo kot pri vsaki vrsti investicije vprašati, kaj to pravzaprav je, kaj to predstavlja. Ker kriptovaluta je samo en del projekta, posamičnega projekta, ki za financiranje svoje tehnologije izdaja kriptovaluto. Tako da tisti ljudje, ki slišijo, da kriptovalute rastejo in da bi zdaj želeli še oni kaj zaslužiti, je bolje, da v to ne grejo. Prvič so verjetno že prepozni, drugič ne bodo vedeli, kaj kupiti, tretjič pa je ogromno, ogromno prevar na področju kriptovalut. To je področje, na katerem je uradno zdaj največ prevarantov, goljufov, ponarejenih platform, od vsega na svetu. Celo nigerijska pisma niso več tako popularna, zato svet, je svet kriptovalut. Tako da, treba je vedeti, v kaj se spuščamo. Enako, kot če kupimo delnico podjetja, moramo poznati podjetje, kakšen je njegov poslovni model, ali ima kakšne inovacije, kdo je konkurenca, kakšna je možnost za rast, skalabilnost in tako naprej. In enako se odločamo tukaj pri kriptovalutah. Ko sem pisal prvo verzijo tega priročnika, je bilo kriptovalut okrog 11.000. Danes jih je 17.000, kar pomeni, da vsak dan nastane na stotine novih, katere so prave, zato je treba imeti vsaj neko osnovno znanje. No, ja, tole sem pozabil povedati, tole je nova knjiga tvoja, Kriptovaluta za začetnike, tako da tole knjigo bova z Martinom, oziroma on bo nekomu podarila, tistemu, ki bo tole gledal. Bom pa zbral enega izmed tistih, ki bote komentirali ta video. Tako da komentirajte, kakšen pameten, kaj pametenega napišite, ker tistega, ki bo sem napisal dober dan, tistega ne bomo upoštevali v tem. Tako da sodelujte, ni težko, pa še kaj pametenega lahko vprašate, ker tudi Martin se boš potem ti, če bo kakšen vprašanje zate, ga boš odgovoril na YouTube. Bom pogledal in bom ja, tudi odgovoril. Te bom jaz upozoril, kaj bo, pa boš si vzel. Okay, v zvezi s konkretno z blockchainom, kriptovalutami bom No, potem, ko pa to No, zdaj siguren ne priporočaš, da ne gre ljudje na banko po kredit, pa s tem denarjem delajo kriptovalute. Tukaj prva stvar, ko ljudje pridejo na moj delavnico, ki jo izvajam od leta 2017 s delavcem Črtom, je, da jih upozorim. Vsaka investicija prinaša tveganje. Od vseh investicij so pa najbolj špekulativne kriptovalute. Po drugi strani lahko prinese visoke donose. Zato začetnikom priporočam 5% svojih prihrankov. 5% vsega skupaj v kriptovalute, več jaz ne bi na njihovem mestu, ker pri kriptovalutah deluje zelo močen efekt, FOMO efekt, ki vpliva na naše čustva in ta FOMO efekt Fear of Missing Out se predvsem pojavi, ko kriptovalute začnejo nenadoma silovito rasti. Ker v kriptovalutah se to res hitro zgodi. Pridem do nekega momenta, včeraj je stala 5, danes 12, potem 24, 65, 87 in ljudi zakaj nisem kupil pri 5, zakaj nisem pri 11 in začnejo kupovati. Brez da bi preverili, v kateri fazi se ta spon nahaja. In zato, ko nam pri medijih slišimo, začnejo vsi govoriti, kako kriptovalute rastejo, ste zelo verjetno že prepozni. In ljudje pol grejo in kupijo tam pri 100, pride do 120, ampak potem pa začne cena ponavadi padati. Ne? Ker moramo razumeti, začelo se je spet, da je 120, gledajte, 24 krat,
To ne obstaja investicija skoraj na svetu, ki bi lahko zdržala na srednji rok takšen donos. Preko slej pride do opaca, ker začnejo tisti, ko so kupili za 5, 11 in tako ne prodajati. Logično se cena sesuje. In to ljudje ne vejo, kaj so kupili. Nekateri projekti imajo na milijarde svojih tokenov izdanih. Ne morejo držati te cene. Zato, koliko vložite 5% in imate srečo, da vse naredite pravilno, malo sreče je potrebno, in z tega naredite krat 10, krat 20, krat 30 in tudi prodaste, seveda, da to vnovčite, je to to. Kolikor pa zgubite 5%, boste pa preživeli. Bo pač ena šola in boste preživeli. Kaj se pa zgodi pri ljudeh, pa je to, da mogoče pridejo pravočasno zraven. To se tudi že meni zgodilo, se ne govorim zdaj za druge, govorim iz svojih izkušenj, se vam 10 let v kriptovalutah. Prideš pravi čas, vložiš, je 5, je 20, je 40, je 50, zaslužiš, izplačaš in pa razmišljaš, zdaj bom pa kupil drugo kriptovaluto in vložiš vse, kar si zaslužil, pa še zraven in pa preko slej, seveda tako kot pri vsakem gamblingu, se stvar sesuje. Tako da najtežje si je sam sebi meje postaviti, ampak so potrebne. Če iz 5% rata 300% ali pa 4000, super. Če pa izgubiš 5%, boš pa preživel. In dosti ljudi pa je, ko tako daleč pridejo, da porabijo ves denar in kot si dejal, še kakšna nevrednost. Zame kredit, zastav hiša, za kredit in potem gre hiša in tako naprej. Ne? Tako da to paste. Mogoče, če čist na kratko povem eno svojo zgodbo, ki se je dogajala 15 let nazaj. Jaz sem začel delnice kupovati in je bil točno ta efekt, ki ti praviš kako, se mu reče. FOMO. No, nisem še nikoli za ta efekt slišal, ampak točno to se mi je dogajalo. To raste in celo jaz sem mislil, da sem pameten. Kaj sem bil pameten, srečo samo, da sem glih tist trenutek noter dal, ki je raslo. In jaz sem nekaj malega noter dal. In potem je ta huda rast, ki je bila 400%, pa pri delnicah 400%, veš, da je ogromna, ne? Me je toliko samozavestnega naredila, da ja sem vse vložil, kar sem imel, plus še na banko šel po kredit in na konc zgubil saj 50.000 evrov, nisem niti nikoli računal, niti nočem, pa je najbrž bistveno več kot 50.000 evrov, če računam še obresti, ki sem jih za kredit plačoval, čas, prevozi, vodenje računov, pa to. No, živci je pa to čist posebna zgodba, ki sem pa hotel reči. No, potem pa tudi 2 let svojega posla nisem mogel normalno delati. Ja. Zaradi živcu, kakor praviš. Ja. Tako da to paste ni tako enostavno, kakor zgleda, ne? Pol šele, kad daš to izkušnjo čez, veš kako je. No pa da tebe vprašam, a imaš ti kakšne težave s spanjem, pa tako naprej, da greš sred noči pogledati tečaje, pa take zadeve? Ne, kar se tiče kriptovalut ali delnic ali skladov, ne. Zato, ker se nikoli nisem odločil za aktivno trgovanje. Torej, da bi dnevno ali pa večkrat tedensko kupoval in prodajal. Ker tukaj menim, da je to stvar, ki se je grejo mogoče mladi fantje, še najstniki, tam 21, 22, ko si lahko cele noči, ker moraš biti vse noči, ker v bistvu, ko je v Evropi dan, je v ZDA druga ura, v Aziji druga ura in seveda, ko se Azijci zbudijo, se zgodi naval in potem Američani in tako naprej. In dejansko, da zamenjaš noč na dan, da ne nehno spremljaš te signale, nastavljaš, kupim, prodam, stop limite, da spremljaš tehnične analize. To je spet podobno enemu forex trgovanju in po statistikah 98% ljudi ima z tega zguba. Tako da, če pa definitivno kaj odsvetujem, pa je, da se greste aktivno trgovati. Sam, kar zagovarjam, je, naštudiraš projekt, če le možno, čim na začetku njegove poti, potem pa postiš času čas. No, zdaj pa moje naslednje vprašanje, kako je pa zdaj odprt račun, začeti trgovati, jaz, kakor sem rekel, sem bil na tvojem seminarju in meni ni uspelo odprti račun na teh Binancah. To verjetno zato, ker živim pri mami in ni nobenega računa za vodo, za elektriko, za nič, nimam na sebe. In jaz sem pol tu od očeta poslal, ki je na njega in sem mislil, aha,
jaz sem Tomaš, on je Jože, nekaj hočejo in me niso potrdili. Mogoče celo še boljš, da me niso, mogoče bi zaslužil milijone, mogoče bi jih pa zgubil, tako da takrat, nikoli ne veš. Takrat, ko si bil ti na delavnici, so bile kriptovalute na vrhuncu in če se spomniš, sem takrat ponavljal, prišel bo čas, ko bodo upadle kriptovalute in takrat se prisilite, da kupujete. Takrat, ko rastejo, bi vsi kupovali, če ravno vejo, da je riskantno. Tako da, dejansko si imel veliko srečo si začutil. V glavnem, ja, se pravi centralizirane borze, kot je, so Binance, v bistvu so zavezane temu protokolu KYC, se pravi Know Your Customer, in v bistvu oni morajo ugotoviti, če jih uradni organi vprašajo, kdo je ta oseba, ki je kupila kriptovalute, od kje prihajajo denar in skratka. Blockchain je bil zamišljen in kriptovalute kot decentraliziran sistem. Zdaj pa v bistvu centralizirano kupujemo kriptovalute in morajo torej potrditi, kdo ste. Tako da so osebni dokumenti potrebni, potem kakšni računi, ki potrjuje, da vi dobivate pač neke račune uradne na določen naslov, da res tam živite. Od kje ta denar prihaja, tudi če se spomniš, so nekateri celo skenirajo obraz in tako naprej. Skratka, precej se moraš razgaliti. Obstaja še več drugih tipov borz, torej največje so Binance in vsakem priporočam, da se registrira na Binancah. Druga takšna borza bi bila FTX, tretja GTO, ki je pa cel namenjena tamanjšim kriptovalutam, ker tamanjše kriptovalute se še ne smejo uvrstiti takoj na velike borze oziroma še niso dovolj preverjene. Po drugi strani so pa toliko cenejše, da lahko vložiš res 5 evrov, pa mogoče bo kdaj cena eksplodirala. Zatem so pa tukaj seveda še tako imenovani svepi ali spletne menjalnice, ki so hkrati tudi denarnice, recimo Metamask je takšen in takšnega dejansko je potrebno tudi odpreti, tam pa ni potrebna nobena registracija, zato ker gre v bistvu za decentraliziran sistem. Tako da v kriptovalutah si pač narediš toliko dela, koliko se želiš s tem ukvarjati. Kdo se želi minimalno ukvarjati, naj odpre en račun, na primer na Binancah ali pa na FTX-u, kjer je praktično dostopno velika večina ali pa skoraj vse večje kriptovalute. Bolj, ko greš v globino, bolj, ko bi nove kriptovalute kupoval, ki še niso uveljavljene, več takih profilov potrebuješ. Ampak za začetnike, Binance in Metamask, to bo dovolj. No, glede na to, da sem bil na tvojem seminarju, ne, in sem to videl, da je kar zakomplicirano, bi jaz rekel, da vsi tisti nad 35, jaz sem 52 sploh, ker smo teh stvari še malo manj vešči, pa dobro, jaz se ukvarjam z digitalnim marketingom, ne, tudi nisem neka budala za te stvari, ampak jaz bi tam na Binancah zelo, zelo težko sam ustvaril račun. Zelo težko. Tako da, koliko tista tvoja delavnica košta, ko sem bil je 190, imam prav spomenil? Ja, mislim 197, ampak ni poanta, zdaj je odpiranje. Ne, tudi ne govorim je zdaj zato, da reklamo delam za tvojo delavnico, da ne bo kdo mislil, niti ne vem, ali jih še imaš, ali jih nimaš več, ne. Ampak, jaz mislim, da je tista delavnica zelo ok, ker pri takih zadevah je lahko ena informacija vredna 1000 evrov ali pa 10 000 evrov, ne, tako da... Namen delavnice je, prvič, da tehnično spoznate vsaj te osnovne borze, torej Binance, GTO, FTX, oziroma nekaj to, ali se pogovarjam delavnici, je mišljeno. Pol kakšen svep, recimo kot je PancakeSwap, Metamask, ki sem ga že omenil, in pa potem vmes, ko bom posnel ono video, bom šel še po Ledger, torej varno, hladno denarnico, ker kriptovalut ne smemo hraniti na borzah. Ne mislite vsi, recimo, da kupite za 3-5 tisoč evrov kriptovalut ali pa zraste cena in potem na to kriptoborzo vlomijo hekerji. Seveda poberajo vaše kriptovalute in to je konec zgodbe. Tudi na Binance se lahko to naredi, ali kaj? Prejšnji teden so vlomili na Binance. Ja, in kaj, če imaš ti gor kriptovalute, ti jih preprosto vzamejo. Ti jih preprosto vzamejo. In niso Binance odgovorne. Ne. Ja, vidjel sem, to je pa tudi kaj vse skup.
Če mene vprašaš, mislim, če mi bojo na, mislim, če bojo na banko ulomil, mislim, dobro, rad si tam imam račun, sigurno na sodišču dobim, da mi morajo izplačati. Če nekdo na moj račun udre, bi rekel, po ne moji krivdi. Ja, seveda, ker je to uradni finančni sistem, ampak ja. Ne bi bil tako ziker, da ti bo banka povrnila, ampak to je mogoče tematika za drug intervju. Tako, ja. Kriptoborzah pa se gre bolj za odločitev kriptoborze ali njim koristi, da zberejo svoj denar in ti povrnejo kriptovalute. Ne? In prejšnji teden je bil vdor na Binance, na en bridge, pač nemamo za še tehnične stvari, glavnem v en točno določen računalniški program so uspeli vdreti in pokrast za 200 milijonov kriptovalut. Zdaj Binance so največja borza in seveda zdaj to za njih ni problem, bodo povrnili ta sredstva. Aha, bojo povrnili. Bilo je pa več primerov, ko so pač kriptoborze napadli, izropali in je kriptoborza propadla. Tu pa vedno ostaja zdaj vprašanje, ali so hekerji res sami oropali borzo, ali pa je šlo za dogovor, dajte nas oropati, pokrasti milijardu pa pol, mi bomo rekli, žal pač, se nas oropa nije odnarja in mogoče veselo skupaj, ki je križarjal še danes. Ne? Ta je dobra, sploh pomislil ne bi to, ne. Ampak gledaj, to se zapomnite, kar je zdaj Martin rekel, ne. Danes nas lahko nategnejo tako prefinjeno, da si tudi misliš, ne, da te lahko, ne. Veš, jaz to nisem tudi pomislil, ne, ampak lejte, seveda, je velik na tem. Kripto svet pač privlači veliko denarja in veliko denarja privlači veliko barab. Nekateri si izdelajo bolj sofisticiran sistem, nekatere manj. Klasični hekeri pač poskušajo vdreti v vaše kriptodenarnice, vaše račune in pokrasti ali malo ali veliko. Drugi naredijo projekte, ustanovijo firme, delajo vse legalno, ampak na koncu, mislim legalno, zgleda, da je vse legalno, v resnici pa želijo samo prodajati nič vredne žetone, za katero obljubljajo, da bo nekoč vredni ogromno, da bo naredili to in ono in na koncu nic tega. Ampak njim nič ne moreš, ker na koncu če pač ni šlo skos. Ne? Tako da takih primerov tudi v Sloveniji je kar nekaj. No, po naslednje vprašanje, o katerega si pa že malo odgovoril, kako ti delaš, rečmo, ne vem, ti si rekel, da kupuješ na dolgi rok, prej, če te sem dobro razumel. Ampak, ne vem, verjeten malo moraš to delati, ne, zdaj, jaz bi rekel, ne, Bitcoin, zdaj, ki to kupil, zdaj verjeten je za kupiti. Če bi pa narastlo, da ga danes kupiš, pa če bo čez 14 dni 40 tisoč, bi ga pa verjeten prodal, ali ga ne bi. Zdaj, vse odvisno od cilja. Torej, jaz vlagam mali del v kripto, večinski del pa v delnice in ETF sklade. In kar precejšen del tudi v zlato in srebro, pa nepremičnine. Ne? Tako da, večina ljudi se pa ponavadi, ali pa ponavadi se prvi srečajo z investiranjem, reč, ko pridejo do kriptovalut. Bolj želijo kar vse vložiti v kriptovalute. Meni je jasno, ne morem jaz dati večino v kripto. Zato pa od kripto želim, ker je špekulativno visok donos. Tako da, če zraste Bitcoin za enkrat, dvakrat, je to za meni nobenega smisla. Ne? Skratka, jaz vlagam v kriptovalute, za katere ocenjujem, da bodo donosi višji od 30x50x. Ker donose 10x20x lahko narediš v delnicah, za ostalo so pa tukaj no, kriptovalute. 10x20x ali 10x20% si mislil? 10x20x. Ko govorimo, no, to z delnicam je malo težko narediti. Ajde. Zakaj? Določene delnice, ki zaznamujejo začetek nekega novega trenda v gospodarstvu, z lahkoto naredijo 10x20x30x. Velike uveljavljene, Microsoft ne bo delal valjda 10x20x30x v krajšem časovnem roku, recimo 3-5 let. Tako da, kar jaz študiram v okviru projekta Umetnost bogatstva Fortuna, pa je, katere panoge... Kaj je to ta Fortuna zraven pomeni, ne razumem? Fortuna je v bistvu en čudovita beseda latinskega izvora, ki predstavlja srečo in bogatstvo. Tisti, ki je Fortuna, je srečen in bogat.
Priimek je tudi fortuna. A tudi je, to so jo slični ljudje. Ja, prvič slišim to. Želel sem dokončati. Ja, daj dokonče, ja. Torej, tudi v delnicah so možni takšni donosi in sam se ukvarjam zelo, ravno so to potekajočo industrijsko revolucijo 4.0, ki je predvsem v ZDA izrazita pa v azijskih državah. In tukaj prihajajo nove panoge, nove tehnologije, ki bodo popolnoma spremenile svet gospodarstva. In tukaj bodo ne 10-krat, 20-krat, do bistveno višji donosi. In ti veš, katere so te firme? Mislim, predvidevati, vedeti ne moreš to. Študiram, raziskujem in ocenjujem glede na to, v kaj so že vložili skladi tveganega kapitala. In a je to možno, sicer prej se mi že nekaj odgovoril, ko so se tam nazadej pogovarjala, da bolj ne, ampak mene zanima, a ti lahko, rečemo, da jaz bi rekel, 5000 evrov bi vložil, daj ti, Martin, mi teh 5000 evrov razpored. Ne. Ne delaš to? Ne, ne delam tega, seveda ne. A svetuješ pa ja? Ali kako ne vem? Izobražujem, ne? Tako kot lahko podam informacije, ja, o tem, kako vlagati v kriptovalute na varen, pravilen način in tudi na delavnicah podam trenutni izbor kriptovalut, ki imajo po mojo ceni potencial. Seveda, kar se pa tiče investiranja, zdaj smo malo prišli na širše področje, ja, pa vodim program, ki traja celo leto. In v okviru tega, poleg tega, da tehnično vse naučimo za področje kripto, delnic, skladov, plemitih kovin, kako lahko sam vlagaš tako, da ti posredniki ne poberejo polovice, kot je običaj, da vsak mesec dobite sveže informacije s področja od gospodarstva, torej delnic in skladov, do kriptovalut in plemitih kovin, kaj je trenutno aktualnega. Ker kaj se dogaja? Prvič imamo nekatera zelo uspešna podjetja, ki imajo 80-90% nižje cene delnic. Pa so vredno podjetje, imajo dobiček, rast in vse, ampak denarja ni več toliko na borzah, ker so centralne banke morale nehati tiskati tolikšne količine denarja iz nič, ker so povzročile inflacijo. To je en moment. Drugi moment pa je seveda, da ta industrijska revolucija 4.0. To vsi zapomnite. Robotizacija, digitalizacija, umetna inteligenca, tokenizacija bodo spremenili svet na naslednjih 5 letih, kot se ni spremenilo pred 50 letih. To, kar se zdaj dogaja, je, kot da smo izumili elektriko, internet pa dobili avtomobil samo v prenesenem pomenu. To so področja, ki me zanimajo, ker dol ulovi ta trend, nima kaj za početi. To je tako, kot si investiral, ko je bil borzni crash leta 2000, si investiral v Google pa Amazon, danes si dal 1000, danes imaš milijone. Iz 1000 evrov v Amazon je nastalo potem 2,5 milijona. Pred 5 leti 1000 evrov v delnico Tesla je pomenilo še pred par mesecev nazaj 31.000 evrov. Zdaj se pa vprašajte, koliko ljudi od tistih, ko je kupilo Tesla avtomobil, je tudi dalo kakšen evro v delnico? Skoraj nihče. In vedno, ko vidimo nek trend, je dobro biti zdrav. Tako da jaz kriptovalute kupujem predvsem tiste, ki imajo lahko tudi vlogo v tej industrijski revoluciji, da bojo za nekaj uporabne, ker večina kriptovalut in kriptoprojektov je bolj namen samih sebi. Nekaj pa jih bo dejansko uporabno tudi v realnem gospodarstvu. In nekaj dejansko se že uporablja, recimo Origin Trail, to je slovenski projekt, se uporablja pri sledenju v transportu, ali gre za železnico, ali gre za ladijski prevoz, ali kakorkoli, od ZDA različni evropski in azijski držav. In to je prihodnost blockchain. No, to so zdaj že malo v detalje preveč prišla, ne bojo ljudje razumeli, še jaz ne razumem. Ampak jaz sem te hotel predvsem vprašati pa povedati, lej, jaz mi tudi na misel ne pride, da grem na tist tvoj letni seminar, zato ker me to ne zanima. Jaz zanim raj, ker le gledam tisle lep vaš Pohorje, se grem raj po Pohorju sprehajati, ker pa da se izobražujem na tem področju. Bi ti pa dal 5000 evrov ali pa 10, da ti to investiraš, ampak ti to ne delaš, praviš? Ne. Zakaj? Jaz imam več 100 strank z tega področja. Zdaj, več 100 strank od mene pričakuje, da bom jaz za njih poskrbel. Jaz jim pošteno povem. Jaz lahko svojo ekipo spremljam
informacije z tega področja, ker je treba firme spremljati, brati poslovne rezultate, napovedi, ali so uresničili tiste cilje in tako naprej, da lahko ceniš, ali je delnica precenjena, ali je outperform, ali pa underperform. In to nam dovolj časa jemlje. No, potem to verjam, pa dejansko enkrat na mesec za dve uri seznam tega, kar smo ocenili, da je ok. To pa verjetno no, ni več daleč. Še malo bolj preprosto vprašam. Okay. Kaj pa si ti pripravljen? Ne vem, tebe se verjetno lahko najema za svetovanje. Tako misliš osebno, ena ja. Ena. Načeloma... Oziroma samo, ne. Da bi te vprašal, bi rekel, Martin, 10.000 evrov bi rad uložil, da mi ti povej, kaj bi ti naredil, če bi sam, vem, da mi na te vprašanja narad odgovarjaš, ker mogoče je še kaj problem z zakonodajo, da to niti ne smeš. Vem, da ti je malo neprijeten ta vprašanje, ampak jaz bi rekel, mislim, jaz, če bi te kot, rečemo, da bi te kot prijatelj vprašal, Martin, daj 10.000 evrov bi rad nekam vložil, daj mi ti povej, kako bi jih ti vložil, če bi to jih sam vlagal. Ampak jaz se moram potem tudi zavedati, da tudi, če gre vse na nulo, ti ne smem nikoli nič reči. En moj kolega, ki smo vlagali skup delnice, je rekel, so nas zajebali, ker smo veliko zgubili. Nič nas niso zajebali, sami smo sebe zajebali, tako da tu moraš vedeti, da je nekaj in jaz 10.000 evrov vem, da ti to poznaš, meni se s tem ne da ukvarjati, bi bil ful vesel, če bi mi ti, če bi bila mu tako storitev. No? Torej, ne glede, ali se gre za kripto, ali se gre za delnice, sklade ali plemnite kovine. Jaz izobražujem, ne svetujem. Torej, nisem certificiran finančni svetovalec, ampak podajam informacije oziroma izobražujem o možnostih, ki so. Torej, jaz lahko vse pripravim do tega momenta, da se ti sam odločiš, ali boš ravnal, recimo po mojem primeru. Ne? Ta del, katera pa so podjetja, recimo, če se osredotočimo zdaj to na industrijsko revolucijo, ki ima dejansko lahko rasti v naslednjem desetletju tudi stokrat, ali se boš potem dejansko odločil za investiranje v te firme, to je pa na tebi. Ker preprosto, zakaj recimo sem tudi v digitalnem marketingu, obasno v digitalnem marketingu, se odločil, da preprosto znižam število strank, najprej na 10, potem na 4, zdaj pa na nič. Zakaj? Ker preprosto, vsi pričakujejo, ko najameš agencijo, da boš plačal nek denar, potem bo pa tam 5-7 ljudi cel mesec delalo za tebe. To je nemogoče. Za 300 evrov. Dobro, mislim, naš pavšal je bil precej višji, ne? Ampak, ja. Preprosto, pogledajte sami pri sebi. Ko se nekega projekta resno lotiš, ko se svojega projekta lotiš, vidiš, da je čas tista glavna ovira. Namen projekta, zakaj sem napisal Phoenix kriptovalute za začetnike, tudi piše 100x, ne? Zakaj sem napisal umetnost bogatstva, fortuna je. Ljudje nimajo znanja, kako denar ustvarja denar. In v času zdaj visoke inflacije izgubimo ne 10-12% na leto, to je uradna inflacija. 20-30% na leto taka uradna inflacija. V dveh letih ti gre 40%. Zato zdaj ni čas za pohorje. Zdaj, če dve leti prespimo, bomo lahko imeli hud glavobol. Zdaj je čas za ukrepanje. In to je namen, da širimo to znanje in tudi takšen intervju. No, nekaj ti pa moram komentirati, ne? Ja. Praviš, da zdaj ni čas za pohore. 52 let sem star, daj pa čas, ampak gledaj, ne bova to debato imela, ampak jaz sem dal prednost svojem življenju, zdaj, pred parem letem, bolj kakor poslu, tako da za pohore je danes cajt, posel bom počakal. Oziroma, manj bo v žepu, ampak tudi živ te treba. To se strinjam. Ja. Jaz grem večkrat na pohorje. Skoraj vsako jutro grem zjutraj, se zbudim ob 5, grem pol na fitness. Vsak kolesom grem vedno, če le možno, do firme, imam 5-6 km v eno smer. Pa če je zima, leto sem začel 4. februarja, to leto pa sploh ne bom prenehal s kolesom, ker poanta je živeti. Ampak nekaj pa je, kar mene jezi. In zaradi česar ne bom pustil tega ne zase, ne za druge, da nas bo sistem finančni spet na tem.
Recimo, ko se spomnim, ko sem kupoval svoje prvo stanovanje in sem šel na banko za možnost kredita. So mi rekli, vi ste mladi, imate novo podjetje, ne morate dati nobenega kredita in to je bilo super. Če ne bi pol dobil klica, da imajo pa rešitev, kredit v švicarskih frankih. Aha. Tako. In sem dve stanovanje plačal. In hvala Bogu, sem še lahko srečen, da sem dva stanovanja kupil za ceno enega. Ne? Oziroma obratno, kupil enega, plačal pa dva. Danes tisti, ki niso uspeli odplačati, januarja bodo imeli 29-45% više obrok. Julija 72%. Če ostane tako kot je, pa bo verjetno še slabše. Tako da, druga stvar, ki pa je, kar se ne zavedamo, kako nastane denar. Ker kriptovalute mi vlagamo denar. Okay? Ja. Kaj pa je denar? Od kje denar pride? Kako je možno, da več kot varčuješ, manj imaš? Danes, ne glede na to, a je inflacija 10% ali 2%, pozna se, malo po malo zgubljamo denar. In to je tista ključna stvar. Če bi bila 1%, bi počasi, 2% tudi in še lahko kam vložiš, kot šteješ vse stroške upravljalskih provizij, pa druge stroške si mogoč na nuli v resnici. Saj nekaj ohraniš. Danes, ko je tako visoka inflacija, bo se pa končalo tako kot vsaki krizi. Ogromno ljudi, večina bi lahko rekel, bo zgubila večino svojih prihrankov. In ko je bila inflacija nazadnje visoka v Sloveniji, je obstala enostavna rešitev. Si prodal tolarje ali pa dinarje pred tem, pa si kupil nemško marko ali pa šilinge. Danes pa ni te variante. Danes pa ni te variante. In to je ta problem. Kaj pa zdaj narediti? In če se ljudje odločijo za investiranje, morajo to pravilno narediti. Ker, oprostite, ko je denar v igri, pol ni milosti. Najprej zgleda vse lepo, prijazno, pol pa vemo, ko začnemo kam vlagati, takrat pa naenkrat. Pogodba, drobni tisk, tega nismo razumeli, nismo vedeli, nima veze, a to je vaš problem. In znanje o tem, kaj narediti z denarjem, je skrbno skrito. Koliko let hodimo v šole? Nič nas ne nauči o denarju, samo uči se delaj, pol pa dobiš denar. Ko dobimo plačo, nam vzamejo 50%, gremo v trgovino, 22%, 9%. Če medzin kupimo, 70%. 70%, rečejo, nafta draga, ma ni nafta draga. Ni nafta draga, država ja. Je draga. Ja. Tako, 80% od tega, kar mi za službo nam vzamejo, gre nazaj državi. Tako, od 20% moš plačati kredit, vse stroške, če ti kaj ostane, investiraš, in zdaj moš prav narediti. Pa še tukaj, če investiraš, tako kot večina zna, to, kar poznamo, to, kar vidiš na jumbotih, na televizijih, vidiš oglase, večini primerov ne dobiš tega, kar se oglašuje. Ne, to sigurno. In to je ta problem. In zdaj, 14 let ni bilo velike finančne krize. In verjemite, da se bo za nazaj vse poračunalo. In to je tisto, zadi često sem dejal, me razkuri, ker ljudje vedno znova padem na isto foro, zato ker mislimo, nekako že bo, ampak zakaj smo popol delali? Zakaj smo potem spol delali in varčevali? Ljudje v Sloveniji vsak četrti evro, ki ga zaslužijo, varčujejo. In to v času visoke inflacije. Ja, logično je, da bo inflacija požrla večino. In kakšne so rešitve? Ravno zato sem začel s tem projektom, webinari, napisal knjigo, da lahko vsak pride do nekih informacij in si sam pomaga. No, glede te inflacije se mi najbolj svinsko zdi, ampak se to ni Slovenija kriva, se je na celem svetu tako. Se mi najbolj svinsko zdi, ka denar zgubljajo oni starejši ljudje, ka se ne zna niti mal ne obrniti. Kako češ ti zdaj enem 80 let staremu človeku ali pa 86, ki je moj oče, pa moj oče je bil podjetnik, ima to, kar bi znal obrniti, večinoma jih pa to ne zna. Da imajo v roku 3 let vsaj pol manj prihrankov, če ne več ne. Ja, mislim, to je svinjarila, tokšna, to ne glede visoke obrestne mere, gor dol, pa da mora to zaradi gospodarstva, pa ne vem kaj. Ne, to ni pravično. Ni ja. Pravično. Se ti pa moram pohvaliti, oziroma, no, jaz pa vsako stvar tudi probam vzeti, da vse za nekaj dobro.
Lej, jaz nisem 15 let niti evra nikamor investiral, zdaj me je pa prisilila inflacija in smo kupili neke apartmaje, 3 apartmaje smo na Golteh kupili. Čestitam. Hvala. In smo se tudi kar nekaj zakreditirali, ampak za fiksno obrestno mero 1,8%. Uh-huh. Tu imam jaz občutek, da sem pa jaz banko nategnal. Če nikaj kašnega drobnega tiska, da bi ne bojo enkrat spremenili, ki si ga umerno. Ali je slučajno 18. člen v višji sili v pogodbi? Ne vem. Torej, jaz sem tudi investiral v eno nepremičnino, ki jo zdaj oddajam. In seveda, po tisti izkušnji s franki, ne, sem jim konkretno povedal točno, komu bo letela glava, če bo spet s pogodbo kaj hotli okrog prnest. ne, gospod, ne. In dejansko, tist dan, ko bi morali imeti narok pri notarju, jaz še enkrat preberem in vidim tam 18. člen, ne, višja sila. V primeru nenadnih velikih sprememb na splošno v okolju ima banka pravico, kljub temu, da je fiksna obrestna mera, spremeniti na novo in poslati možnost tebi, da ali spremeš novo obrestno mero, ali pa odplačaš v 2 mesecih cel kredit za vse obrestni. Ne? In seveda sem čak, to pa ni fiksna obrestna mera, to se si pusti spet neka stranska vrata. Ja, ja. In o teh opozarjam na webinarjih in tako naprej. In jaz sem še takrat, tako kot ti, v tistem času, to je bilo samo pol leta nazaj, si dobil ugoden kredit, fiksno obrestno mero, pa smo se zmenili, so to ven zabrisali. Večina ljudi pa ne ve, kaj to je. In ena glavnih stvari zaradi te izkušnje s švicarskim frankom in teh variant, ki jih potem v pogodbe dajo noter, sem na webinarji bi lahko rekel nekaj tisoč ljudi o tem govoril, če imate variabilno, po fiksno. Če imate fiksno, pogledajte v pogodbi, kaj vam piše, ker potem lahko to ven potegnejo. In zdaj so seveda pa, recimo, ta obrestna mera je šla iz minus 0,5 nekje na 2,5 v pol leta. Še prej. Bog ve, kam bo še šla. Ne? Tako da nepremičnine so seveda pa priljubljen način investiranja v Sloveniji, ampak ljudje se ne zavedajo, da v resnici to ni prava investicija. Zakaj? Zato, ker moraš delati. Nisi brez dela. To je res. Imaš skrbi, odgovoren si. Poleg tega s leti investicija propada. Lej, če kupiš zlato ali pa srebro, čez 20 let bo isto. Ne bomo nič manjkalo. Apartmaje bo pa treba obnoviti. Ne? In, bo sam večinoma nepremičninam raste tuk cene, če si v Ljubljan kupil pred 30 letem stanovanje, tu če ga moraš zdaj čisto obnoviti, si še zmeram ful v plusu. Ne? Vedno je moment, ko ti uspe, da si v Ljubljani kupil pa z Miškom zakonu za 10.000 nemških marek, da si prodal za milijon. Okay. Ampak poprečju je pa donos na nepremičnine najnižji od vseh, samo 3-5%, to je slabše od vsega. Poleg tega so nepremičnine vedno tam za različne dodatne davke, za različne dodatne stroške in pogledamo zdaj ta primer. Predlagam nas zdaj trenutno 1%, ne, dodatnega nepremičninskega davka. Kaj to pomeni? In predstavljamo si družino ali pa starejšo osebo, ponavadi živi v Ljubljani in hopla, hiša je vredna 500 000. 5 €. 5 € na leto, to je 400 pa nekaj evrov na mesec. To je lopošna. Pa penzijo 800 €. To je lopošna, če me ne vprašaš. Tako. Samo ne bo to strašijo, da bi pol ljudje lažje sprejeli tam ni 0,3, ne 0,4%. Ampak še to je preveč, če mene vprašaš. Seveda, zakaj ne? Se so že vse poplačali? Se že vse plačal, ne? Tako da podpirajo nedelo ljudje, ki so pa enkrat nekaj naredili, pa nekaj ustvarili, bi jim rad zdaj pa še tisto vzeli, ampak to je druga. Tem. Zdaj, vidva smo že šla stran od kriptovalute. Pejva nazaj na kriptovalute. Ampak nepremičnina, samo to ne jo. Nepremičnine so ena izmed 3 velikih kategorij vrst investicij. Imamo torej nepremičnine, finančne naložbe in plemenite kovine. In idealno razmerje bi bilo 1/3 v vsem. 1/3 v nepremičninah, 1/3 finančnih naložbah, 1/3 v plemenitih kovinah. V Sloveniji je v nepremičnine vloženo 75% vsega premoženja. In če smo že šla v to smer, ne,
Bom pa dovolj, da tole izpredi na konci. Recimo, da živite v hiši v Ljubljani, ne? In cena nepremičnine zraste v 10 letih z 300 tisoč na 450 tisoč. Bi šlo skozi. Bi šlo skozi. Okay. Koliko ste vi bogatejši? Nič v končni fazi. Nič. Inflacija je to. Sej, pa tudi kaj, se še živiš v hiši, saj zdaj ne dobivaš nakazila na TR, ker živiš v hiši, ki je več vredna. Lahko rečeš, jo bom prodal, vredu, kam boš pa šel? Imaš garsonjero za 200 jurjev, a se boš preselil v Goričko, vredu boš dobil nek ceneje. V Ljubljani ne boš s tem nič kaj naredil. Se pravi, v resnici nisi nič od tega imel, da je vrednost nepremičnine zrasla. In v finančnih naložbah je pa drugače, ker kolikor vložiš v delnice ali sklade in v 10 letih zraste za 50%, je pa ok, je pa normalno, se zgodi, ne? Tudi če je rast, zagotovo. Ampak večino bo itak šlo zaradi provizij stran, če ne znaš na pravi način, ko zmanjšaš provizijo lahko tudi 80-krat, 100-krat, nekaj bo vseeno inflacija pojedla, ampak vseeno bo nekaj ostalo. Bo ekstra. Na to bodo vzeli še davek, ampak boš dobil nekaj lahko na TR. Kaj pa plenite kovine? Plenite kovine pa niso namenjene temu, da veliko zaslužiš v kratkem času, ampak ti nudijo varnost in likvidnost v krizi. In to je velika skrivnost. Kje so največje priložnosti? V krizi so največje priložnosti. In to je skrivnost privilegij bogatih rodbin, ko opisujem v drugi knjigi, Umetnost bogatstva Fortuna, kako to deluje. Ker te rodbine so bogate stoletja. V Sloveniji nimajo nobenih bogatih rodbin. Imaš bogatega podjetnika, pa pa lahko že otroci vse zapravijo. To ni. To govorimo o 100, 200, 300, 500 let. Ker princip je isti. Že včasih so imeli banke, so imeli vrednostne papire, so imeli zadolžnice. To nič ni nove, veste. Včasih ni bilo kriptovalut, pa so špekulirali z začimbami iz Indije, pa kitajske, pa celanom. Tako da, poanta je, pripravljen si na krizo vnaprej, ker kriza zagotovo pride. Samo vprašanje, če si pripravljen in če imaš dovolj plenitih kovin, ki jih seveda kupujejo, ko je gospodarska rast in so po ceni, potem pa ponavadi nekajkrat zrastejo. Tako je bilo 2007-2008, ker se je broj zraslo 2008 do 2011 400%. In nekdo, ki je kupoval po ceni, je zdaj zaslužil 400%, delnice so padle 50, 60, 70%. In je pobrno. Prodal samo del plenitih kovin, on to bo zastojn. Nepremičnine padajo čez nekaj časa šele, ker tisko gradil hišo, ve kako dolgo to traje, to ne more se en, ba, tri odvit, ne? V tem času že lahko delnice začnejo rasti. Spet ima dobiček, pa kupuje po ceni nepremičnine. Služi se za investicijami v krizi, ne takrat, ko vse raste, ko je vse drago. Zdaj, ko je kriza, prihaja tudi do razprodaje. In zato ljudi pač izobražujemo tem, da ne v zidove, ker je konc z denarjem, ampak v finančne investicije in plemenite kovine, kjer lahko denar ustvari več denarja. Pomembno je pri plemenitih kovinah vedeti, da je poprečen donos zlata v zadnjih 20 letih bil 9%, srebra pa 11%. In na pravi način, brez nobenega davka. Tudi nobenega davka na dobiček, pa ne dodane vrednosti. Ja, no, sem tisti, jaz da bom kupil srebro, ki mi ga ponujejo, pa da bo hranjen tam nekje v Luksemburgu. Lej. Seveda, s tistem jaz nimam kaj. Lej, do neki pride, si s tistem potrdilom sam rad lahko brišeš, tako da... Seveda, zato pa izbereš opcijo, ki je tebi kot osebi bližje. Ključno pa je, kaj želi kam tukaj sporočiti. Nažalost so provizije posrednikov v Sloveniji tako pri vlaganju v delnice, sklade in tudi plemenite kovine zelo visoke. Recimo pri srebru vse skupaj preplačaš v Sloveniji ja, to... za nakup hrambo in na koncu, ko prodaš, skoraj 90%. Tega ljudje si naprej ne znajo zračunati in niti ne vejo, da jih to čaka. Ja, ja, mislim, meni ponujejo srebro, sveko, pa kako če mi je srebro kupo, če je med odkupno, pa med prodajno ceno 30% razlike. 33, 35. Ja. In ko kupiš,
plačaš 40% več, ja. Ker še DDV zraven, potem ja. Moraš nekje to imeti, moraš vse plačati, po še pa 33% dobiš na koncu. Ja, valjda dobiš skoraj dvakrat manj. To mi ni logično. Pa me hočejo prepričati, da itak boš v srebrotu gor, da se to splača. Ne, ne, ni, ni to šans. Srebro je še danes 25% niže, kot je bilo 2011. Se pravi, vse posod so priložnosti, ampak je treba boljše poznati, kot jih večina. In o tem tudi govorim pol umetnost bogatstva fortuna. Zdaj pa gremo na kriptovalute. Na kriptovalute sem te ti še pa povem v enem stavku, to, kar smo mi apartmaje kupili, res se del z njim, ampak mi imamo zračunan, da jih bomo najkasneje v 10 letih, da se bo investicija povrnila. To mislim, da je pa kar v redu. Boš mi poslal link, se bom z veseljem prijavil, če še imaš kaj fraj. Kaj? Za sezono. Ja, bom poslal. Okay. No, zdaj greva pa nazaj na te kriptovalute. Okay, greva. Lej, v tem sklopu sem te hotel še vprašati, no si sem te že vprašal, pa sva zašla. Zdaj, kako? Se pravi, jaz te to nisem čist dobro razumel. Se pravi, bitcoina ga ti niti nakupuješ, ali kako si rekel, da te ne zanima, če dvakrat, trikratni donos. S tem nič ne delaš, ali kako? Kriptovalute, recimo kot je Bitcoin, so za mojo finančno sposobnost pač predrage. Jaz ne bom dal 20 000 evrov v Bitcoin, zato ker jaz imam pravilo, da vlagam 5% od svojih prihrankov v Bitcoin. Se pravi, Bitcoin ali kriptovalute? V kriptovalute, ja. Kriptovalute. Se pravi, če jaz skupaj vložim v enem letu 20 000 evrov v kriptovalute, povem, da bi lahko kupil trenutno en Bitcoin. To nima smisla. Jaz to razporedim med druge kriptovalute, za katere predvidevam, da bodo v naslednjih 2-3 letih lahko zrasle 30-50x. Praviš, trguješ, pa ne. Ne. No, jaz poznam 3 ljudi, ki to delajo. Vsi so zelo pametni, nadpovprečno inteligentni in on trguje 3 ure, pa zasluž 400, 500, 800, tudi 1000 evra in po 3 urah on nima nikoli več kot 3 ali pa 5 ur, bi rekel, denar v kriptovaluti. To je kot neke vrste, ni to gambling, ker če si pameten, pa te ljudje so, malo psihologijo vejo in zaslužijo. No, meni je zanimivo, jaz sem zmeraj mislil, da je poker igra na srečo. Potem je pa en, bil je celo, ne vem, kaj preveč povedal, bil je celo državni prvak v šahu v Sloveniji, se pravi, jako pameten človek, mi je pa razložil, da to ni tako. Da, to je vse psihologija in poznam velik šahistov, oziroma ne poznam jih, 2 poznam, pa ste mi tudi ona 2 povedala, da šahisti večinoma svojih prihodkov ustvarijo s pokerjem in da ni to, da to ni igra na srečo, da to moraš pameten biti, malo psihologijo vidiš in tako naprej, malo računaš. Jaz nisem tako pameten, da bi to sploh vedel, ampak ta sistem se mi zelo dober zdi. Ampak ti praviš, ne podpiraš tega. Ne. Zakaj? Po statistiki, za kakršnokoli trgovanje gre. Jaz sem tu delal tam 18-19 let nazaj v kazinoju. Kazinoje je zračunano. 2% dobijo igralci, 98% dobi hiša. Logično. In to vsi vejo, ko pridejo igrati. V kriptovalutah, pa tudi v delnicah, pa v valutnem trgovanju, se pa misli, da lahko ima ljudje više možnosti. Ne, ni. 2% dobijo, ker se to lahko vnaprej zračuna. In zdaj, če si vrhunski matematik šahist, če imaš še pač tako osebnost, super, jaz je nimam. In mislim, da večina ljudi tudi ne. 98% bo to zagubilo, 2% pa dobilo. To so ta 2%. Jaz nisem državni prvak v šahu, nisem vrhunski matematik, ki bi si znal vnaprej izračunati verjetnosti in to meni pač ni v užitek. Jaz imam svoje podjetje, s katerim naredim več kot 1000 evrov prometa na dan in to je moj glavni posel. Njemu je pa glavni posel to, tako da jaz tukaj ne bi primerjal, ker ni primerno za večino ljudi. Mogoče pa za kakšen promet. No, poznam pa ljudi, ki mi je povedal, da se ponoči zbudi in gre gledati tečajnico. To je pa najslabša opcija, ki lahko.
Lej, naj vsak dela, kar meni, da je dobro za njegovo zdravje. Jaz menim, da to ni dobro za zdravje, ker niso tvoje življenje kriptovalute. Imaš svoje življenje, svojo službo, svoje delo in zdaj imaš prihranke. In če jih pustiš ležati, jih bo požrla inflacija. In en del lahko je daš v kriptovalute. Potem pa čas je tisti. Bilo je več zgodb na delavnicah, če dovoljiš bi povedal eno. Gospa je razlagala, kako je dobila sosedo tam v Kamniku in ta soseda je nesla plašč v čistilnico, zimski plašč. In predno je šla v čistilnico, še malo pogledala po žepih in našla nek listek zmečkan z neke številke, ki so bile gor. Sreči je tisti listek vzela, imela žensko intuicijo, ga dala, si pospravila v torbico in doma pol s sinom, kaj bi to bil listek bil. In šifra za Bitcoin. Šifra za Bitcoin denarnico. In so dejansko kupili pol tisto hišo, koja je zdaj soseda v Kamniku, pa še ostale enkrat toliko. Ne? Se pravi, gospa ni nič trgovala. Gospa je razumela na začetku trend, da kupiš in potem počakaš. Drug primer je bil, ko je gospod, ki se spozna na kriptovalute, že dolgo časa razlagal, da je njemu dosti let nazaj, verjetno tam že 2011, en mlad podjetnik iz Gorenjske ponujal, da kupi 15.000 bitcoinov, ne boš veril za kako cena, 15.000 bitcoinov za kakšnih 500 evrov ali pa 1000 evrov. Za 2250 evrov. To bi bilo v bistvu, takrat je bil Bitcoin manj kot 10 centov, pol več kot bi bilo na borzi, ne. Pa ne, boš ti mene tu zdaj s tem, ah, kje pa, ne. Glavno, ni kupil niti za 100 evrov, ne. In zdaj se vprašamo, kdo je tu nor? Kdo je bolj nor? Tisti, ki ni kupil Bitcoinov ali tisti, ki jih je prodajal? Noben ni mogel vedeti takrat, kakšna bo cena naprej. In če bi tisti, ki jih je imel obdržal, bi danes imel več kot milijardo. Milijardo? Ne? Se pravi, ni mogel vedeti, bil je pa očitno rudar. Med prvimi rudar je Bitcoinov. Tisti, ki jih kupoval... Aha, in jih je hotel prodati. Ja, ker ni vedel, kaj bi z njimi. Aha. Mi imamo danes veliko prednost. Mi vemo, da je Bitcoin že bil 68.000. In ko bo spet, ne bo nobeno presenečen. Ne bo, ja. In če bo 150.000, pa to malo več kot dvakrat več. Takrat pa si noben ni predstavljal, da bo z 10 centov prišel na 10 evrov. Pol noben ne bi nek prodajal, on ko bi pa lahko kupil, bi pa takoj. Noben ni mogel tega vedeti. In nauk zgodbe je, tisti, ki gre v kakršnekoli investicije, za dobo srednjeročno 3 do 5 let praviloma zmaga. Zakaj? Ker toliko časa rabi vse, da se razvije. Pomislite, pred 5 leti Tesla, kaj so imeli? Eno tovarno. Je bila delnica toliko vredna? Ne, 30-krat manj vredna je bila. Rabi čas, enako nova tehnologija. A tisti, ko je kupil delnico od Microsofta, takoj obogatel? Ne, je rablo čas. A smo vsi takoj dobili najnovejše mobitele? Ne, se je to razvijalo 15 let. In ljudje so pri investicijah nestrpni. Mislijo, moram dobiti hitro, drugače bom izgubil. Ni res. Zato, ker je to samo nadomestek za investiranje v varčevanje. Ljudje rečejo, jaz ne bom investiral, jaz sem ziharaš, jaz bom varčeval. Pa to je tudi investicija. To je investicija v to, da bo papirni denar, ki je ustvarjen iz nič, ki je samo potiskan papir, postal več vreden. Ma ne bo, vedno je manj vreden. Vedno je manj vreden. Varčevanje je tudi investicija. In ko je inflacija, je to garantirana izguba. Če pa daš v investicijo, potem pa čakaš, da boš hitro dobil denar. Ne. Če varčujemo dolgo časa, varčujemo skos, ne? Vsak mesec, vsako leto probaš dati nekaj na stran, enako se obnaša pri investicijah. Tako boš lahko mirno živel, ne bo te brigalo, a gre gor, a gre navzdol, a gledaš samo trende. To je tista, kaj je pomembna stvar. Tisti, ki pa vloži v krizi, pa skoraj ni verjetnosti, da bo zafrknil, ker po krizi pride rast, čez 3 do 5 let lahko imaš nekaj krat več. To je načeloma vsa umetnost, ki smo jo ljudje, ki zdaj nismo matematični geni, sposobni obvladovati in se super obnese. Jaz verjamem, da ljudje zaslužijo in da pokažejo, da so zaslužili 400 evrov, 800 evrov v 3 urah.
Verjamem pa, da ko pa zgubijo, pa ne kažejo na tok. No, to je tudi zmeram res pri vseh teh zadevih, ne, tudi, da rečemo, kakšen športnik, kako je uspel, ne, pa se ti zdi zgodba čist enostavna, ja, malo je treniral, ampak na tistega enega, ki uspe, jih 10 000 ni uspelo, če tako pogledaš, ne, tako da to je tudi res, kaj praviš. Ja. Eno pomembno stvar bi še povedal. Knjiga Umetnost Antile, knjiga Umetnost bogatstva Fortuna, se začne z enim lepim citatom. Bogastvo, ki si ga ne morete zamisliti, teče skozi vas. Se pravi, mi smo tisti, ki smo bogati, naša osebnost, naša duša. Potem pa nadaljujem s poglavjem o Tonyju Robbinsu, to je največjih motivatorjev vseh časov na svetu in njegova zgodba nas uči, da vkolikor mi ne verjamemo, da bomo dobili denar, mi ne verjamemo, da bo nekaj uspešno, bomo to sami povzročili. Tako da je dobro delati tudi na tem, da si rečeš, jaz se lahko navadim na idejo, da sem bogat. Ker ljudje da recimo celo bolje biti pošten, kot pa bogat, pa bolje biti, pač to so izgovori. Reben pa pošten in tako naprej. To pomeni, da se bojiš imeti denar ali pa da misliš, da ga nisi vreden ali pa se ne bi znal obnašati in tako naprej, nelagodno ti je. Tako da je dobro delati tudi na tem. Če pa nekdo misli, aha, če bom dal tja noter, pa potem bo šlo zihar nekaj narobe, je pa šlo nekaj narobe. Vedo? Treba se je pač odločiti, da bo vse ok, da bo uspelo in če daš 5% v kriptovalute, nisi dosti riskiral in si lahko primeril. Ne pa gledati grafov, če nisi trgovalec, ne gledati grafo, pa to gre v enem dnevu lahko za 10% gor ali dol. To ni dobro za živce. Kupiš in si rečeš, glej, pogledam čez 2 leti, če pa imaš kakšnega svetovalca, kakšen program, ki še ti pove, ok, v redu, zdaj imamo neka gibanja, je šlo na vzgor, ampak ocenujem, da to še ni prava stvar, ne se preveč veseliti, ali pa zdaj gre na vzdol. In jaz ljudem ponavljam, ko cena pade in je 70-80% nižja, recimo, greš se v trgovino, vidite sukeč, 70% cene, kaj boste rekli? Super, super. Če pa pade cena delnica ali pa kriptovalute, 70% predreča, se bojim kupiti. Kaj bo šlo lahko še dol, ja. Je pa, če greš 70-80%, to ni hudo. Glavno, da je šlo že 70% minusa. Razmišljajte, če nekaj pade 70% in vi kupite, do takrat, ko pride nazaj in kripto, se generalno še vedno vrnil nazaj in delnice tudi. Če gre z minus 70 na začetno točko, ste zaslužili 240%. In to se lahko zgodi v pol leta, eno leto. Če gremo na minus 95, ko so danes delnice na voljo, zaslužiš 1500%. Tako da, vedno ko pade navzdol, se razveselite. Dobro pa je, da ne porabite vsega denarja naenkrat. Zato ljudem priporočam denar za kripto in za vse ostale investicije, razdeliš recimo na 12 obrokov in kupuješ, kadar pride do nekega padca. Se pravi, če kup pade minus 50, kupiš za en del. Če bo še bolj padlo, super, pa še, malo pa še za en del. Če še malo pade, še za en del. Pomembno je, da kupuješ, ko pada. Ko raste, več ne rabiš kupovati, takrat sam že dobivaš. Nič izmrem tako. Primer vaše nove kreditne banke Maribor, smo kupovali tiste delnice po 27, mislim, da so bile, in potem so pale na 5 in je bil že neki hype, da zdaj to pa toliko palo, da za 5 se pa splača kupiti. Na koncu smo čisto se zgubili. Na nulo je šlo, dejansko so nas razlastninili in tudi hvala Bogu, da so nas, ker bolj, da so nas razlastninili, ker pa tistih par centov, da imamo, pa plačujemo upravljanje računa, pa ne vem kaj še vse. Tako da, kde gre lahko pa tudi na nulo in to ene take resne firme, kot je nova kreditna banka Maribor. Zdaj, seveda, dobro, da si to omenil. Jaz sem tudi to v knjigi obravnaval ta primer, ker sem dejansko delal marketing za ta IPO. Ampak seveda tudi nisem pojma o tem, kaj se v resnici dogaja. Ne? Sem kup tudi kupil te delnice. Ne? Yeah. Ampak poanta, ki jo ljudje morajo imeti pri sebi, je ta. Nikoli ne daj vsega denarja v eno investicijo. Ker kar se takrat dogajalo je, da so ljudje, predvsem starejši, pokojnici rekli, moramo pomagati naši banki in so vse, kar so imeli, dali. Ali pa dost.
To je problem. Treba je razpršiti tako med različne sektorje, kot med različne vrste investicij. Se pravi, različne delnice, različni skladi, različne kriptovalute, ker nikoli ne veš, kaj se lahko zgodi. Druga stvar pa je, da to verjetno Slovenija je edina država, ker se to lahko zgodilo. To je pa tretja stvar. In zdaj se naveževa, čisto na začetku si dejal, da če bi ti banki kdo vzel denar, da bi ti banka povrnila, v kriptovalutah pa da ni takega. No, zdaj vidimo, kaj se zna zgoditi tudi pri banki. Ja, vse sorte se zna. Vse sorte, nikoli nisi vsem zavarovan, zato se zavaruješ z zneskom, ki ga daš generalno noter, suma sumarom, da ga razdeliš in vplačuješ po delih in da v različne sektorje in različne konkurenčne opcije vplačuješ. Recimo, da ne bi vplačal takrat novo KBM 10.000 evrov, ampak bi rekel, v to banko dam 10, dam 1.000, stali 9.000 pa razdelim med druge finančne inštitucije. Večina ljudi pa podleže temu FOMO efektu, ker so vsi to delali. In glavno pravilo pri investicijah je, če vsi to delajo, bo to skoraj gotovo ni dobro. Daj mi povej, a so kriptovalute nategancija? 99% kriptovalut je nategancija, seveda. Že zaradi števila, 17.000, jaz bog ve, koliko je že danes, ko sem nazadnje pogledal, se pravi, vedno je tako, ko pride neka nova industrija, gospodarska panoga, se pojavi veliko število po eni strani konkurentov, po drugi strani pa pač preprostih pač prodajalcev megle, prevarantov, ko probajo zaslužiti. Tako da seveda 99% kriptovalut je toksičnih in od tistega 1% še vedno kar nekaj, nekaj 100, se treba zavedati, da na srednji rok in večina ne bo preživela. Jaz sem doživel 2017 ICO manijo, torej initial coin offer. V bistvu so kriptoprojekti rekli, torej kriptoprojekt bi lahko midva naredila. Oba imamo tudi veze s turizmom. Bi rekla, se spoznamo turizem, digitalni marketing. Bova zdaj nekaj naredila. Novi booking.com. Evo ga, tu pa naš token in mi bomo premagali booking, dajte kupiti. Yeah. In seveda, to so bile pač visoko leteče obljube, tega na hiter način ne moreš narediti, rabiš resna vlaganja. In ljudje so spostavili spletno stran, objavili gor en takovane white paper, torej eno knjigo, kako bodo prišli do tega, pa moče light paper, kakšen intervjuke plačali, kakšnem youtuberu podkupli. Tako. In so začeli kupovati ljudje, seveda v roku enega leta je 99% tega popadlo. Tudi spletna stran ni več obstajala, najbolj što do mene niso podaljšali za 10 evrov. In zdaj ni nič novega. Zdaj se pa to imenuje IDO, Initial Dex Offer. Ne? Kaj je IDO? Zdaj pa prej bilo ICO, zdaj pa IDO. Kaj ne? IDO pomeni? Pač the DEX offer. Ne? Kaj to pomeni? Vse ni zdaj toliko pomembno. No. Pomembno je samo to, da je princip isti, ostalo so pa pač nijanse. Tako da prevare v teh projektih lahko spoznate potem, če vnaprej prodajajo neke tokne za neke, kar ne obstaja. Za neke, kar ima spetno stran slabo postavljeno že zdaj, ali pa da obljubljajo nekaj, da se bo zgradilo mogoče prihodnosti, ampak vi že zdaj lahko kupite par let, predno to bo, pa ful zaslužite. Še posebej, če potem te tokne vnaprej prodajajo profesionalno, ker to so provizije 50-80%, se pravi, plačite recimo 500 evrov za te tokne, on ko vam prodal 400 evrov v žep, takne, ne? Že vidiš, da ni. Ali pa cele ekipe, ljudi strenirajo, pa grejo to prodajati in tega ogromno, to ima se tudi v Sloveniji in seveda to je že jako, jako sumljivo. Potem, da ljudje, ki nimajo veze s kriptovalutami, dobesedno prej so krave pasli, zdaj bodo pa strokovnjaki za blockchain in kripto, pa naberejo par ljudi in zdaj bodo oni spremenili svet. Ja, seveda, ne. Tako da, pri teh je problem, da pravno ne moreš kaj dosti ukrepati. Zato, ker kupil si token, kar v pravnem redu ne obstaja. Kaj si kupil? To smo ni definirali. Ne moreš, pa te firme se registrirajo v nekih davčnih oazah, v glavnem pozabiš na svoj denar. Načeloma v te kriptovalute
v katere sam vlagam v času krize, so te, ki spadajo mogoče v prvih 30. Ker izkušnja iz 2017 me uči, da je dost kriptovalut, ki sem jih takrat kupoval, propadlo. Imam še danes te kriptovalute, ampak jih noben ne sprejema in tako naprej. Poleg tega, sam sem imel izkušnjo, 2017 sem vložil precej denarja, šlo je za nekaj 10 000 evrov v en sklad, ki še danes obstaja in se veselo trži, tudi v Sloveniji. In v bistvu, ko je šlo vse navzgor, je bilo super. Ne? Potem, ko je prišla kriza, so pa dejansko propadli. Ne? In so tisto sredstva, namesto da bi imel potem 2,20 krat 10, 15, dejansko je šlo na nekaj odstotkov. Skratka, 99% kriptovalut je čisti fake, pri tistem odstotku, ko ostane, pa mogoče spet 80-20. Mogoče 20%, da bodo še lahko nekaj pomenile. In enako je na vseh področjih. Poglejte, avto, ne, je pač nujno potrebna dobrina, pa koliko je proizvajalcev avtomobilov? Koliko jih je? Imamo v Evropi, imamo pač Seat, imamo Renault, Peugeot, pa še ene 3-4 nemške, pa kakšen Romun, Italijan in čao. Ne? In potem še kakšen z vzhodne, bližnjega vzhoda, pa Američani, mogoče 20 firm proizvaja avtomobile, od tega so pa 3-4 glavne. In isto je v vsaki ekonomiji. Tako da z vidika tega, koliko teh kriptovalut bo preživelo, koliko teh, ki prodaja zdaj tokne za nekaj, kar bo nastalo, to je hujše kot gambling. V bistvu imate več kot 99% možnosti, da bo šlo projekt v propad ali pa da je v osnovi čista na tega. In ogromno tudi tehnoloških načinov, kako te prepričujejo, da kupiš napačno kriptovaluto. Hekeri skopirajo spletne strani od uspešnih projektov. Ja. Greš na spletno stran, misliš, da je prava, ni nakažeš denar in ga ukradejo, ne dobiš ničesar. Skratka, kriptovalute so največje lovišče trenutno za prevare in prevarante. No, da te pa še en pod vprašanje dam. Kaj pa Bitcoin je na tegancija? Odvisno z katerega stališča. Zdaj imamo seveda tudi pri Bitcoinu v bistvu tako, da imamo zdaj že 3 verzije Bitcoina, pa ne bi smele biti na nekaj. Pa daj vas reči ta osnovni, kaj je. Da sem te za osnovnega. Če je osnovni Bitcoin na tegancija? Problem je, da so mu spremenili namembnost. Torej, osnovni Bitcoin je bil namenjen v beli knjigi opisan kot decentralizirana globalna finančna valuta, ki se lahko mi dva med sabo pošleva brez banke, banka nije tukaj zraven in banka jo ne more natiskati, ne more ga ustvariti na računalniku, ker je neodvisen od nje. Ne? Potem je pa prišlo do razkola med upravljalci Bitcoina, in dejansko so ti, ki imajo nadzor nad originalnim, začeli govoriti, ne, Bitcoin je bolj hranilec vrednosti. Tako da zdaj imamo pač Bitcoin BTC, potem imamo pa Bitcoin Cash. To je pa verzija Bitcoina, ki pa v bistvu ohranja recimo tale idejo osnovno, da je Bitcoin namenjen transakcijam. Ne? No, pa je Bitcoin mišljen kot plačilno sredstvo, ali ni? Ja, v pobeli knjigi se to še Nakamoto je, ampak meni se to ne zdi toliko pomembno, ker jaz sem verjel v blockchain tam do leta 2017 in celo to skupnost, ker je namen bil veličasten. Torej, odstraniti posrednike in onemogočiti elite, ker mi se ne zavedamo, koliko nam posredniki vzamejo. Ne? Kjerkoli, gledajte, danes nekaj tehnoloških firm na svetu, ki upravlja platforme, kontrolira vse. Google, zamislite si svet brez Googla, brez vsega, kar ima Facebook, kar ima Facebook, ima Facebook, ima Instagram, ima WhatsApp, kontrolira naše komunikacijo in druženje na internetu. Airbnb je največji ponudnik, dejansko sob na svetu, pa nima ena v lasti. Enako je z Bookingom. Uber nima nobenega taksija, pa ne no, ampak Uber, kakšen je tvoje mnenje o Uberju? Zdaj, to sem samo omenil kot primer. Ja. Tako da ne bi šel zdaj v to, ker smo že dalje šla izmed kriptovalut, ampak poanta je, da te platforme
s pomočjo umetne inteligence toliko naštudirajo človeško vedenje, da potem zadušijo konkurenco in dejansko uničujejo tudi delovna mesta. Glejte, Amazon ima v primerjavi s klasičnimi trgovinami zelo malo zaposlenih, vse drugo pa poskuša robotizirati in avtomatizirati. In, ja, kaj ni to dober? Ne, kaj bom pa mi delali ljudi. Pa kaj bom mi delali, se veš, da nikjer človeka ne dobiš za delati. In ti strah, da bojo roboti nam del vzeli, se da nas nimaš nobenega majstra, za ploščice polagati ga moraš eno leto čakati, tako da ne vem je, za kva se ljudje bojite robotizacije in take zadeve. Sej, edini problem je, ker ljudje ne bomo več delali in bomo postali opice, ker delo je na redu človeka, ne delo pa opico, ampak nočem biti žaljiv do opic, ker opice so čisto ok, ampak oni ljudje, ki pa so leni, pa nimam novega spoštovanja do njih. Imam pa izredno spoštovanje do vsadzga delovnega človeka, do vsadzga smetarja, vsake snežilke in tako naprej in imam pa zelo negativno mnenje pa do lenuho, no, in ti moram kar popraviti spovedati, take zgodbe jaz ne kupam. Vse je ok. Mojstra, ki bo polagal ploščice, ki bo delal na strehi, ki bo vodovod naredil, taki bodo še čez 10 let potrebni. Zato, ker gre za dela, ki jih je malo težje avtomatizirati. Kaj se pa tiče, tam, ko so pa mase zaposlene, ne, se pravi tovar in tega, to pa se bo vse zautomatiziralo. Tu se bo pojavil veliki problem. Mi smo malo pozabili, da to nerazviti svet ven vleče tovarne, ki so se tja preselile. In še to je zdaj tem velikapitalistom pretežko plačevati. Draž imeli kar robote. V glavnem, par ljudi na svetu ima takšno moč, da vpliva na milijarde ljudi. In pol je čudno, da ima pol avtobusa ljudi več denarja kot pol sveta drugega. In blockchain je bil zamišljen kot nekaj, kar si lahko potem mi ustvarimo eno vzporedno direktno delujočo ekonomijo. Recimo, ti imaš apartmaj. Jaz bi šel v te apartmaj. Naredi se blockchain platforma, ker mi dva ne rabiva bookinga. In dejansko lahko potem jaz direktno naročim pri tebi apartmaje in ti kot ponudnik dobiš moje podatke, če sem pri bookingu ne. Je tako. Ja. In na mesto 20% se zmenimo provizija 0,5%. In konec. Kaj mi porabimo booking? Ne rabimo, zato ker booking samo vzpostavlja platformo, ponudbo in popraševanje pa zagotavlja ljudje. Mi naredimo blockchain platformo, ki je decentralizirana, ni nobenemu v lasti in da za vzdrževanje in porabo energije se pa plačuje minimalna provizija. To se lahko v turizmu naredi. Jaz sem 1. marca 2018 v Northern Hubu v Vitanju, takšno evropsko konferenco na to tematiko, turizem in blockchain industrija. Potem, ko imamo volitve, imamo parlamentarne volitve ali pa predsedniška kakršnekoli že in vsake 4 leta nas sprašajo, kjer ga od teh, ko smo jih mi nastavili, boste vi volili. A je tako. Ne? Zakaj ne bi mi vzeli dejansko oblast v roke? Ker v Sloveniji ima po ustavi oblast ljudstva, je tako? A nas dokaj vpraša razen na 4 leta? Noben, pa še pol več ne. Zakaj ne bi mi o teh pomembnih vprašanjih glasovali preko blockchaina? Vsak dobi svojo identifikacijsko kodo, tega se ne da ponarejati, ne da se prevarati in kar je zapisano na blockchainu, 100% velja. Lahko bi imeli za pomembne stvari glasovanje. Recimo kot je to, a se vi strinjate, da bom v 21. stoletju gradili v Sloveniji termoelektrano na premog, ki ga bomo uvažali iz Azije? A je to pametno? Ne? Da se te zdi demokracija super, da dve budale preglasujejo enega pametnega. Demokracija je en veliko sranje, ki bo ta svet v propad pripeljalo. Tako jaz mislim. Sem malo tukaj. Je to v bistvu nekaj za razmisliti. In pogosto seveda, ko poslušamo te šange debate in tako naprej, problem je, da dajemo tukaj čustveni naboj. So ljudje bi dobesedno pobili za vsako stvar. To vidim kot večji problem. Sem pa recimo delal pri marketingu in prodaji, sem imel preko za dogodek Začuti 100. Kjer sta nastopila Iza Cialogin in Tanja Skaza in Dani Polajner. Iza Cialogin seveda poznamo kot mama Talking Toma, z njo delam že več let.
Tudi to smo dve knjigi za njo oblikovali in izdali. Torej, o njuni zgodbi s Samotom, se pravi Seven Unicorn Drive, oziroma Izan Samorok v slovenski verziji in pa srbska verzija. In pa Vitkova srajčica, gre za dobrodelni projekt. Skratka, tam je bil en zelo, zelo dober eksperiment. Zdaj v dvorani je bilo preko 200 ljudi. In zdaj bom se malo vstal, pridem tako nazaj. Lej, samo kot primer, da lažje razložim. Vidimo tule, recimo, da je to krogla. Ne? Oni so prinesli takšno bovlo, veš, takšno bovlo, kot imaš za ribe. In potem so vsaka sodelujoči je dobil vrečko M&M bombono. Ne? Oziroma, ne, ni vsak sodelujoči dobil, ampak prinesli so jih na oder in so ljudje mislili, da bi dobili, tako je bilo prav. Ampak ne, oni so jih odprli in so začeli noc sipat, ampak nismo videli, koliko bilo teh vrečk. In je bila polna. In potem so vprašali, kaj mislite, koliko je noter te bombona? To je bila velika bovla, res velika. Yeah. In potem je bil en program, ena aplikacija, na katero smo se mi prijavili preko mobitelov in je vsak oddal svojo številko. Ni bilo nič vnaprej določeno, si napisal neko številko. Ne vem, si napisal, lahko si napisal 325, 2065 in tako naprej. Ampak to je bila res velika bovla, ne, 4x, 5x večja od te. Nisem pojma, ko bi bilo noter. Yeah. Potem pa, glede na to, koliko jih je glasovalo, deljeno se pač s to številko, je bila številka objavljena. Samo login je imel pa seveda točno, koliko je tega, ne? Ker je bilo naprej zmenjeno. Dejansko so se ljudje zmotili za 3 ali 4. Kaj 3 ali 4? 3x ali 4x? Ne, 3 ali 4 te bombončke. In postepno... Aha, vsi skupaj. Vsi skupaj. Ha, ti zdaj hočeš povedati, da demokracija vsem deluje, da se nazmotijo ja, veliko ja, ljudi. Ja, ker en mali odstotek ljudi bo vedno ne to, ne to, drugi ne to, ne to in tisti so najbolj glasni. V demokraciji polovica itak ne pride na volitve, ker imajo pon kufer teh, ko se kregajo. Če pa imaš ti možnost, da se prijaviš na neko spletno platformo in rečemo, zdaj pa tak, nič kakšne oči ima ta, pa koliko se ta oblači, ampak o čem se mi pogovarjamo? Bi mi imeli termoelektrarno na premog iz Azije v 21. stoletju, ko vsi delali sončne celice, elektrarne in tako naprej? Katere so prednosti, katere so slabosti, ja ali ne? Sem prepričan, da ljudje bi bolj pametni kot to, kar imam zdaj. Plus tega so pa zdaj izključni, ne delajte. Ravno zdaj, ko rabimo telegrijo. No, da se sam booking.com vrnem, si ti bil to vzel tako, če te prav razumem, neki kapitalističen, nepošten projekt. Jaz bi pa tako rekel, da booking.com je velikim ljudem naredil velik dobrega. Men, da lahko potujem po cen, plačujem neko breku hoteli, niso bili nikoli tako po cen, kot so danes govorim o teh nizkocenovnih, v kateri jaz hodim. Poleg tega so dobro naredili za nekatere ljudi, ki ima tam nekje Bogu iza nogov, je v redu si hiško, ene dve, tri sobce, da jih odaja, pa ki je šel na booking, ga ljudje najdejo, prej ga nisi mogel najdeti, ni podrazno ne, prej bil Lonely Planet, pa je bil uno low budget, 5 hotelčkov noter upisanih iz enega kraja in tistih 5 je lavolo na polno, vse ostalo pa neč. To, da je pa nekdo, ki je booking.com naredil, ful obogato, mene to pa nič ne skrbi, zato ker za druge me ne briga in pa naleti to name, da ne boš, nate, da ne boš narobe razumel. Tisti, ki jih najbolj mot, da so drugi bogati, so najbolj požrešni na denar. Mene ne mot, da so drugi bogati, me to nima čisto z mojim življenjem. In zakaj pa tebe mot ta booking kot posrednik? V bistvu booking mene ne moti. Mene moti razlog, zakaj platforme vladajo svetu. Ker se vprašajmo, iz katere države prihajajo vse te platforme, ki vladajo svetu? Iz Amerike, ja. Iz ZDA. In zakaj? A so oni edini tako pametni, da so rekli, hej, kaj če imeli eno platformo, kjer bi gor se hoteli prijavili, pa potem bi turisti tam bukirali. A mi smo tako neumni, da se tega ne bi spomnili. Pa Slovenci smo inovirali milijardo stvari, predno so Američani sploh obstajali. Ne, drug razlog je,
Izvoli. Ja, kaj čem s tem? Izvoli. Izvoli. Ker mi ti ta prave dajal. Ko bi ti ta prave dajal. Ja. Američani imajo svojo print mašino. Ja. In oni lepo rečejo, ok, imamo eno idejo, dejmo mi celoten biznis neki panogi, recimo turizmu, speljati na eno platformo in vsi bodo odvisni od nje, ker podatkov o turistih hotelov ne bomo dajali. Lepo, ne? Ti sam ni Booking.com nizozemska firma. Kdo je lastnik? Aha, kdo je lastnik? Kdo je lastnik? Vedno prideš mislim, do enih. Mislim, sedeš eno na nizozemsko. Vedno prideš do enih te istih. Isto je z Googlem in tako naprej. Preprosto vse te platforme so iz ZDA, ker oni imajo print mašino, lahko printate svoje ljube dolarje in 80% mednarodne trgovine se odvija v dolarjih. Kar pomeni, če država želi kupiti nekaj na mednarodnem trgu, mora prodati svojo valuto, kupi dolarje, kjer jih oni veselo printajo in na ta način oni dobivajo vrednost in tako lahko oni financirajo, na kaj hočejo. Problem je, da s tem ubijajo bistvo kapitalizma. V knjigi celo trdim, kapitalizma ni 100 let že, kapitalizem je propadel, predno so komunizem izumili. Ker bistvo kapitalizma, kaj je bistvo kapitalizma? Pojma nemam. Ne vidim pa nič slabega v kapitalizmu, tako kot vsi, ki pravijo problem, kapitalizem, kapital. Jaz ne vidim nobenega problema. Jaz tudi ne, ampak ker bo pa zmrem tistih 20% ljudi, ki bo najmanj imel, to sem jaz že stokrat rekel, če daš ti 80% ljudem Ferrarije, 20% ljudem pa fejs dobrega Mercedesa, bojo unih 20% jambrali, joj, kako smo mi reveži, se moramo v tem sranju od Mercedesa voziti. Tako no, da to bo zmerim tako. Gremo na to, kaj je glavna lastnost kapitalizma? Ker je zelo povezano z... Ne, res ne vem. Ok. Ne vem. Večina reče kapital. Ne. Glavna lastnost pravega kapitalizma je konkurenca. Da več ponudnikov tekmuje z inovacijo in izboljšano storitvijo, zato da zadovolji stranke. Kar se pa zgodi, če zameš enega ponudnika in mu daš neomejeno denarja, ki ga printaš iz nič, narediš monopol. In to se je zgodilo v svetu. To se dogaja zadnjih 100 let. Država nima nobene veze s tem, da kontrolira trg, da razbija monopole. Preprosto so monopoli postali tako močni, da oni imajo države v lasti. Dobesedno. Ker, gledajte, Rothschild je dejal, dajte mi moč, da izdajam denar neke države in pišem zakone, pa naj vlada kdo hoče. Točno to se dogaja. Mi smo vabili na volitve, da zberemo kdo vlada, ampak to tistih, ki lahko printe denar, nič ne zanima. In to je ta problem. Ni problem v booking ideji. Problem je, da je ubila vse druge. Ni problem v Uber ideji, problem je, da ubila vse druge. Ni problem v socialnih koga je podnežih. Uber obo? Tiste ponudnike, ki bi lahko bili konkurenca njemu. Zaradi tega, ker na ta način bi imeli več možnih bookingov, ki bi lahko ponudili določene ugodnosti tako ponudnikom kot turistom. Ker tega ni, sploh ne vemo, kaj bi lahko bilo možno. Da pa prideš zraven tem biznesu, pa rabiš milijarde in milijarde. In, če jih moraš imeti realnih, jih je zelo težko imeti, če pa je nekdo iz print mašine meče na delniški trg, pa ni težko. In tako so zavladali v vseh industrijah s platformami in ustvarili monopole. Monopol je pa najslabša stvar, kar se lahko zgodi. Tako v smislu razvoja, tako v smislu storitve, varovanja človekov pravic, delavskih pravic, varovanja okolja. Zato pa imamo vse to probleme na svetu. Predstavili so tovarne nekam na Kitajsko, tukaj govorijo o človekovih pravicah, tam pa izkoriščajo ljudi od otrok naprej, uničujejo naravo na ogromne načine, nam pa govorijo, da bo vrečka za smeti, ki nam pade slučajno na tla, ubila neko žival v morju. Kako naj pride iz Slovenije v morje in ustvari neko veliki problem? To je problem. Da ima finančni sistem, ki lahko ustvarja denar za nič, potem kanal, da ga zliva v razvoj monopolov,
in posledično imamo vsi manj, ena oska elita pa ima od tega korist. Namesto, da bi več ponudnikov bilo, večja konkurenca, večja inovativnost in tudi, da bi bila rast bolj zdržna. Ma kaj je treba imeti vsako leto 3-5% gospodarsko rast? Se to ni normalno. Kam bomo pa prišli? Zato pa zdaj rabimo 7 planetov, zato ker imamo tok preveč plinit mašin. Midva bi imela dobro kakšno laj debato, pa da bi še gledalci kaj povedali o takih moralnih zadevah, pa nekih takih, bi bila zelo zanimiva, tako da predlagam, če boš za to, da enkrat narediva. Z veseljem. Samo malo bom šel na Uber, v 80% me taksisti nategnejo ali pa hoče nategniti, ker hočem na potovanje jeti. Uber je pa pregledna zadeva, tako da kapo dol tistmu, ko se je Uber spomnil. Pri nas jambrajo bogi taksisti in to tret, ki pa bereš tam, da Angleži plačajo 400 evrov, da jih pelejo iz Brnika do Ljubljane, to pa noben ne omenja. Tako da... Se absolutno strinjam, ampak ni problem v Uberju, ni problem v Bookingu. Problem je v tem, da v normalni situaciji bi moralo obstajati več enakovrednih približno ponudnikov. Tukaj pa ni situacija, da ima en največ, drugi nekaj več trga, tretji in še potem jih par. Ne, da bi bilo recimo 10, ki bi bili signifikantni na trgu. Je en in je konec. To je situacija, ko ni normalna, ker omogoča ustvarjanje ekstra profitov na račun dušitve konkurence. No, jaz za monopol sigurno nisem, tako da to ni. Ne vem pa tudi, če bo to Bitcoin rešil, pa pejva naprej. Ja. Zdaj, mogoče ta moje vprašanje, zakaj bi sploh namenjen, tudi zato, da svoje mnenje povem, pa da mi ga ti komentiraš. Moje mnenje o kriptovalutah in Bitcoinu je nasplošno, da je to neka nategancija. Eni govorijo o neki ful hudi uporabnosti, kar si se tudi že mečkan, da nas dotaknil. Ampak jaz vidim v kriptovalutah predvsem. Ne more noben mene prepričati, da je Bitcoin dober, če pokor elektrike kot Danska. Ne more me noben prepričati, da je Bitcoin dober, ker lahko mafija, teroristi si lepo denar brez problema nakazujejo, nobene regulacije, za vsaka stvar mora biti regulacija. Zato je bolj Monero, ampak ok. No, ne vem, ne poznam, ampak to se dogaja. Največjo težavo pri tem pa vidim v tem, da so te kriptovalute mladi začeli zaradi njih razmišljati, da ne bo nič delali in si sploh službe ne išče, ker on bo kriptomilijonar in to je to. In danes tudi zato je posod pomankanje delavcev pa to, ker se tuk velik procent teh mladih ukvarja s kriptovalutami in s tem trgovanji in tako naprej. To je moje mnenje tukaj, da boste vedeli. Hkrati pa verjamem, da se da s kriptovalutam dobro zaslužiti in če se da zaslužiti, zakaj ne bi zaslužil, zakaj ne bi to zgrabil in tudi bi v tem priliki dal mojim gledalcem mogoče en nasvet na osnovi lastne izkušnje. Jaz sem te kriptovalute sovražim jih že od nekdaj in tudi zdaj jih. In če bi zdaj lahko dal 10.000 evrov svojega denarja, pa da vse crkne, bi takoj to naredil. Pa nobeno slabega ne prvoščem. Jaz vsakmu dobro prvoščem. Ampak te kriptovalute se mi pa tak zelo za človeštvo zdi, da ne morem povedati. Ampak ne, hočem pa sem gledalca svetovati, ne zavračajte tako, kot jaz to zavračam, zato ker probaj zdaj najdeti priložnost. Rečemo tudi takrat, ko so zlato v Ameriki odkrili, so največ zaslužili tisti, ki so krampe pa lopate prodajali, pa imeli restauracije, pa bordele, pa vse živo. Tako da vsem spremljaj, ne tako, kot jaz, ki nisem nič hotel v tem šlišati. Imam pa, tudi moram še jasno povedati,
da ne spoznam se jaz najboljši na to, tako da mogoče moje mnenje, da sem mogoče premalo podkovan, da bi svoje, da bi lahko to rekel, da je neka sveta resnica. Ampak zate kot strokovnjak, ali te imam en dober vprašanje, po mojem, da je dober vprašanje. Za ta blockchain se mora vsaka transakcija je pol shranjena na večjih računalnikih, če se jaz prav razumem. Zanim pa ti povej, če bi Bitcoin res postal plačilna valuta, tako ka so kartice, Mastercard pa Maestro, kje bi se vse to shranjevali, koliko elektrike bi porabili? Po mojem, da cel svet tok elektrike ne proizvede, kolikor bi jo porabili za te transakcije. Tako da, zaradi takih stvari se tudi pol meni poraja vprašanje smiselnosti vsega tega in tako naprej. Ja, zdaj si v bistvu več vprašanj, jaz bom pošel po točki še razvel, pa zelo na kratko, to lahko tudi zrežeš ven. Ne? Skratka, potencijal, ki sem ga videl in zaradi česar so mi ta svet postal všeč, tam 2012-2013, je bil blockchain tehnologija. Imela bi možnost nadomestiti posrednike, ki si prirastijo preveč moči in ustvarjajo globalne monopole. In to je bila zgodba do nekje 2017, ko se je začela pa ICO manija, ko so dejansko vse zgodile velike prevare, ko so se pač ustanavljali niti ne ekipe, niti ne firme, po celom svetu so bili za uporabo blockchain tehnologije, bomo mi naredili to in to. In to je bil čisti blef, 99% in so dosti ljudi nategnili, da so zgubili svoj denar. In isto se zdaj ponavlja s temi IDO-ji, ki se bo ista stvar zgodila. In takrat so ljudje tukaj prišli iz tega, iz blockchain tehnologije v pohleb, v čiste špekulacije. In takrat dalje, po moje ceni, se narobe. Potem, glede tega, da bi Bitcoin bil plačilno sredstvo, kot sem dejal, je prišlo pri tistih, ki dejansko še vedno delajo pač na Bitcoinu, na njegovem ekosistemu, torej programerji, do razlik tega, ali naj bo plačilno sredstvo, ali naj bo hranile z vrednosti. In zato imamo zdaj Bitcoin kot Bitcoin BTC in pa Bitcoin Cash. Torej, en zagovarja, da je hranile z vrednosti, se pravi, ste z njim ne trguje, to je Bitcoin originalen, in pa Bitcoin Cash, da se z njim izvajajo transakcije. Kot pri vsaki stvari, blockchain ni ena tehnologija, ki je pač taka, kot je. Je bil samo prvi blockchain, je bil Bitcoin. Potem so šli pa drugi. Je prišel Ethereum, ki je prinesel pametne pogodbe. S pametno pogodbo lahko torej ti kot lastnik turističnih objektov z malo in na blockchainu skleneš, boš prišel takrat in takrat, boš plačal toliko in toliko in to se pač oboje elektronsko odpiše, je zapisano na blockchainu in se tudi avtomatično sprevede, da jaz pač moram toliko plačati, ko grem iz sobe in tako naprej. Potem so pa prišel razvoj še naprej, je prišla naslednja generacija, recimo kot je Cardano in zatem pa se začela specializacija. In v okviru finančnega delovanja imamo tako imenovane CeFi, torej centralizirane finance, kot je naprimer Binance, kjer lahko kupujemo in prodajamo kriptovalute, sploh gre vse v špekulacije, potem imamo pa še decentralizirane finance, kjer pa v bistvu vse temelji na aplikaciji, ni centralnega nadzornika in tako naprej. Za potrebe plačevanja se je razvilo več novih kriptovalut, tako da Bitcoin sploh zdaj ni tisti, ki je mišljen za transakcije. Recimo med njimi je Algorand takšen, ki je zelo močan, omogoča 50.000 transakcij na sekundo. Te lahko prekinem pod vprašanje. Ja. Zakaj pa bi pol bil Bitcoin? Zato, ker je marketinško pravilo številka ena, prvi je vedno prvi. Pa zakaj je Bitcoin vreden ta trenutek okoli 20.000 evrov? Zakaj? Kje je tukaj vrednost? Ker je kdorkoli je bil Satoshi Nakamoto, je dobro ugotovil, kaj je edina stvar, ko je vredna. Pridem zdaj, če sekundu nazaj, bom nekaj vzel. Torej, to je papir. Ja. Ko se to zmečka, držemo v smeti. Isto delajo banke, ko se malo zmečka, razrežejo in to je srebrnik, to je srebro. Če bi bil zlatnik, ga ne bi imel v pisarni. V glavnem, Bitcoin oponaša zlato. Vsega zlata na svetu je, če bi ga vseh, kar se v 10.000 letih skopalo, pa še ohranjeno,
ker samo 5% se zgubilo, če bi ga pretopili, bi šlo v kocko z robom 21 metrov. To je vse, kar je. Za vse nas, za vseh 7,5 ali 8 ljudi, ali koliko je že. In bitcoinov je 21 milijonov. Da zlato dobiš, moraš kopati rudo. In na začetku pač na površju, ker pa to se dela že 1000 let, treba zdaj zlato 3-4 km pod površino kopati. Tam je pritisk ogromen, vročina 80 stopinj, živi let morajo dol dovajati, delavce na omedlijo, takoj, da dobiš potem tono rude in potem noter gramov neka zlata. Se pravi, da se pa vprašamo, kakšni so pa stroški tega, koliko energije se porabi, da sploh prideš do teh par gramov zlata. Zato je takšna cena, zato cena zlata vedno raste, ker tudi stroški gre navzgor. In pri Bitcoinu je tako, da je algoritem, s katerim se program, s katerim rudariš kriptovalute, postaja vedno težji. Za recimo 2010, 2011, 2012 mogoče si lahko na svoj osebni računalnik dal programček, ki je reševal neke brezvezne sicer enačbe in je kuril tvoj pač, grafično ploščo procesor elektriko. Danes bo rabil 100 let, da bo en Bitcoin izrudaril. Danes porabiš profesionalne mašine in ne eno, celo farmo njih povezanih, ki porabijo 6 evrov elektrike, da enega izkopaš. Plus stavba, plus inženeri in valjda, kar dva najmanj, zato je vred najmanj 12 tisoč, če ne več evrov. Tako v bistvu se je povečevala vrednost Bitcoinov. Drugič, ni res, da je 21 milijonov Bitcoinov v obtoku. 21 milijonov jih je vsega skupaj, se pravi, to je izgubljenih. Izgubljenih je 20%, poleg tega imajo pa kiti, to so pa tisti, ki imajo zgodni rodarje, več kot 1000 bitcoinov, tisti imajo pa 40%. Se pravi, ostane moče 20% bitcoinov, s katerimi danes lahko rodarimo, ker 20% pa še jih niso izrodarili. Se pravi, so zelo redki. In danes, seveda, tisti, ki že imajo Bitcoin, ne vidijo razloga, zakaj bi nekaj prodali pod ceno, ki je, če pa vedo, da matematično je tako narejeno, da bo vedno dražje. Tudi zlato bo vedno dražje, če moraš priti 3-4 km pod zemljo pa kopati. No, za zlato jaz čisto razumem, pa Bitcoin se je pa kar nekdo nekaj zmislil in ima absolutno nobene uporabne vrednosti in vreden je samo to, kakor ljudje verjamejo, da je vreden. Če ne bi noben verjel, da je Bitcoin en evro vreden, ne bi bil tudi en evro vreden. Tako da, mogoče sem malo glup, ampak jaz to ne zastopam. Se jaz tudi ne. Poanta je v tem, da je prišlo do generacijskega preskoka. To ni bil prvi poskus digitalnega denarja. Bil je na primer tudi projekt eCash. Potem pred Bitcoinom je bil projekt, ki se je zelo podobno imenoval, mislim, da bil BitGold, glavne, kakorkoli, se sem v knjigi opisal. In ta isti tip, za njega govorijo, da je v resnici Satoshi Nakamoto, je zelo podobno stvar poskušal narediti 10 let prej. Ampak 10 let, torej govorimo leta 98, še ni bilo toliko ljudi na internetu digitalno vzgojene generacije. Ker Bitcoina niso posvojili ljudje 40-50, ko smo mi dva, so jih ga posvojili mladi, najstniki, ja, iz milijoni, iz Azije, Amerike, tudi Evrope. Glavni so v bistvu v tem biznesu Azijci. Oni proizvedajo letno milijone inženirjev s področja matematike, statistike, programiranja. To so gigike, njim to for. Se pravi, ustvarjala se ena močna subkultura in oni podpirajo cel ta proces. Logično je, da tako kot je nam, ki uporabljamo mobitele, nekaj naravnega, 80-letniko je bilo to brez veze. Včasih smo se dobili, smo se srečali in tako naprej. Gre za generacijsko stvar.